Dobrodošli nazaj v Sloka Zinko. Dobrodošli, danes igrava Le Bandit. Zdaj smo bili navajeni na malo večje zneske. Tako. Zdaj se pa vračava malo nazaj. Ampak kar začneva 1.450, ja. Mislim, ni slab balance. Ja, ni to slab. To sigurno ne. Ampak ni pa to, kar smo imeli. Ja, mi smo tam prej iz okrog 30 pa tako. Pa 40, 40, ja. Je bilo lepo. Upamo, da pa še vse kaj daj to ponovi. Ja. Prav kmal. Na lih prej sva igrala Hexo isto in lih konta, koliko je to potencijala tle za dobiti, če res dober en win dobiš. Lej, če krat 10.000 x je to, koliko pa je se pravi? 18,000, veš kaj je to. Ja. Bravo, še ena, ajmo, kolektor to. Let's go. Tri, ja, sem tle pa se sam menil, ja. Cez, važno da je da kolektor, reš, pojde še enkrat šansa, da je da še en kolektor. Da, ga ne da. 120. Ajde, še 6 minus, bro, še ena ploh pa. Dej, ajde, štruce. Ko pije do zele tali kruh. dobro imamo pokrit zele, sam. Može porabil rainbowe. Ajde, še eno, daj. Ej. Ne vem, kaj se mu to zmeša, kdaj. Ja. Še eno. Daj, pet jih moram enkrat dobit, no. Ja. Pet, ja. A veš, da boj kar načne povezal, kaj pet dobuje. Ni. To zdaj, ker vsakeč ti razmišljaš, a ne, a dobila pet. Ja, ite. Tam to je tekih nemogoče. Ja, ono. Ja, to je školiko so že igrala tega, pa ni še koncu. Ja, vem se, zato pa je zdaj že cajt. Lej, kva dela, no, debil. Oja, kreten. Ja. Pir bi bilo šel. Prav on nič ne dela, beden je, lej to. Ja. Čist. 88. Zdaj nas je, da enega povečeš, prav to je zdaj 500. Lej, pet jih je. Ja, kura. Lej, brke so malo padli. Se ta skozi neki skače, ja. Tle. Lopov. Lopov, ja, mali lop. Bravo, bravo, kruh. Štega moraš še enega lop. Bro. Pa še sire, lej, to skor si uskri. Pa eno dobiva, fix boja dobila eno. Ja. Dej, ampak zdaj še toliko spinov, da ploh čim prej jo zdaj vrš, da ima poj za še eno šanso, ajde. Kaj pa bi zbildo, vej? Dobre, ja. Samo eno. Ne, zdaj dead spinat, come on! Zdaj vrš! To. Dobro, končno. Poj še 4 spini. Bravo, kolektor pa gol, 50. Joj, škoda, ki to ne pomeži. Ja. Saj dobro, saj to bolj. Dobro, dobro. Dej še en kolektor, zdaj, nisva še dobila, no. Nič in... What? Ti, kao zdaj kolektor, pomnož. What? Loj, pomnožu bo unga. Ne, kva, kako kreti. Tak da ne, še ni bo. Sam zdaj loda še enega. Neki norim. Ja, ne. Ampak daj pomnož. Ne. Ne. Sem what? Koliko je to? Bravo. 308 si, let's go. Pista, da ga ni pomnož. Joj, a zdaj le bo dobro, če bi ta dal. Retrigger. Ja, daj vrš. Joj, škoda. Ama da, ja, to spoh ni bilo na koncu tok. Ma ni bilo, ja, jaz sem tudi... Ma več, kaj dva isti. Pač, če more, a veš, se to je tle point, koliko je zdaj delal, sam da bi ga poje še pomnožil, pomnožil, poje velik. Ja, poje velik. Če pa ne narediš, da je sam neki kolekta, to ja, več, čeprav z 250 doba. Se to jak, še 250 je bil, ja, pa še zmerni neki. Zdaj je bilo vse čez hudo. Tum pam pam. Ali pa veš, kaj lahko dobiš recimo, da bi ga dvakrat pomnožil, veš, da bi pokolj dve bile te, a veš. A ja, ja, to ja, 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 si res, ja. Dobar, to je kolektor. Ja, ja, si čist premalo placa, zdaj. Dobro. Kaj to so te tako hudi konekšni? Ja. Ker vse je onda, vse je še odprt, no. Ja, ja, da se ne čez. Ajde, Mavrca, pop, pop, pop. Še je možnost. Je. Yeah. Ne.
še imamo. Ali pa retrigger. Retrigger še. Jo, ništa. Aha. Ajde, tako grem. Zdaj 750, pa pojene 1000. Če prijem, pa gremo naprej. Le Bandit se imenuje igra, če kdo hoče sprobati. slokazinka.com, pejte pogledat na eno stran. Tam dobite še, se pravi, nov kazino mazaj, Kroko Slots. Ja. Plus ali pa najin kazino, kjer ga koli se odločite. Nov kazino, novi bonusi, tako da ja. Pejte pogledat. Dobite bonuse, tako da si pogledajte slokazinka.com. Daj nam oba na 750 baj, še kar jih ni pet. Lukuj, spet Maurice. Veš, ker če jo zdaj dobiš, a ne, jo lahko zdaj do konca ne, a ne, tudi če buildaš, če pa najprej full zbuildaš, pa veš, da še eno dobu je. Ja, skoraj zihle. Ja. Daj, koliko teh meče skozi retriggerjev, sam ja, po enega. Ja, pa kol ne da... Ni živ, ni živ tale lebendi. Ne. Koliko sira. Daj, retrigger. Ni kaj sira. A veš, pa ja, zdaj sva že dve mila, a ne, po moje. Ja. Že dve maurice pa se tokle izbrala. Ja, ja sej, če ni bilo nič povezno. Maurica, dejo! Kašen los. Dej še enkrat to, ja. Še kaj greva pa je lahko malo zavrtet. Tele, une, feature. A ja, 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 to. Ker tle je dober feature spin, mene tle je še najboljši. Ja, sam so tudi tako. Ulej, kako je začel? Uf, to. Ne še Maurice, še tam levo poveš. Dobar, tam dobar. Bravo! Dvakrat ga bo! Ne, 2x! Sam ne 2x. 4! Let's go! Bravo! 200-tka! Tole se pa je spočal, lej tole. Dobar. Evo ga! Bravo! Smo že v profitu. Če 9 spinov. Nujno še eno marco. Ni. Joj. Lej, nao je dal. Tri! To je 4 spini po moje. O ja, bravo. Bravo! Kaj, what a save. Sam da nisi to dal... Za brez veze, ja, pač. Lej, že zdaj lahko pade, ki je stokle poderil. Ne? Oj, kuj, bravo. Ja, sej, sem če nao mavrce, nao nič. Lej, kaj je za brez veze dal. Pizda! Profit. Lej, a greja tele malo vrti. Daj. Za ko? Ja, sviš, za 300. Škoš to pokuro. Ja, ja, tam pokuro. Nismo več na 40,000. Ja. Takole, ja, 150. Daj, najbolj problem je, kak greš lahko un, da čist dead spineš. No, se tole pa skoristo, ja. K dead spin. K dead spin. Ja. Čak, tle raboš 50, a ne? Ja. Za break even. Jo, sam to je podaril. Grozni se tili zeli. Ja to pa je va do... bravo. To pa je bolj. Ja, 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 ja. Čeprav tudi... Ni tok spet. Pravi so bili tam na kup. Kva si rekel, do kog da greja? Ja, da greja do 3000. A, prav je. Tole je spinac. Čak, malo bo enem povečal, pa je zato, ker... To je pa je sam, ja. A ja, to sam parih je. Dobar, tili grejo še siri. Dobar, ajde, dej se, tle ja veš, tle je en gold coin, tle je en gold coin naredilo break even. Dobar, jah, tako, no. Grozani. Jo, pa same bronze. Lahko je en profit. Ali pa lej, da bi kar še bonus dobo. Ojej. Stari, ne morava profita narediti. Dobar, Niki je, dej še malo, ajde. Ništa. Bronze, 5x. Dobar, to je zdaj saj nazaj. Ja, končno jade, so bliz break even. Ja. To kva dela, no. Še za enega, ma. Za 250 bom. Sprobam, kako.
Kuj, bravo, sam tu še zmer premalo. Ti si grejo saj. Ja, nič ni. Ja, vem, ampak saj da se da, kaj da se spuca. A, neč. Ej, kolektor. Dobro, nazaj. A, gli še enega zelo. Bravo, veliko valjdov, a gre? Ja, tu. Ja. Ja. Upa, Siri. Bravo, ja, Siri. Dobro, zelo je tola lahko, kaj naredi, ajde. Ja. Ni. Ne more profita, ne? Ne, ja, zdaj čak še en. Au. Mm. Ne, pa še bron. Tole je kar nekaj. Ja. No, no. No, no, kar tiho. Najprej kje plači, pa pa upi. Dej, eno za 1000. 1000 euro, let's 5! Go. Slokazinga.com. Ja. Le bandit. Ropar. Tako, plus bonusi. Ajde, zelo je zdaj, zdaj na 1000, nared lepo ene 5x. Ni težko. Mm-hmm. Ja, ne bi se prav pretegnil. Ja. Ta-ta. Dobro, je kuj malica, pa le ja, krali se zdaj povadil. Tu, ja, kolektor. Pravo. Ne, ne pomnoži ga. Zdaj ima pol. Ulo, še meče Maurice. Ulo, jih meče. Tu, kolektor. Škoda, kar ga ne poja. Zdaj, si, až, zdaj mora biti nujem saj še en kolektor. Pa te ga pomnoži, ali pa dva. Dobro, saj nazaj smo. Zelo, kakor meče Maurice, naj tako nadaljuje, pa lahko naredimo en profit. Reizkus tele bejta. Ja. Ej, ko se reče kotlu, ta kaprija, ta kolektor, ko se reče to kongliče? Pač, ko se... Tako je se. Kolektor! Ja, kolektor. No, lahko bo vse zapravo. Pa nismo uspeli narest. Info. Pot. Pot, ja, seri. Pot. Kako gre? Ja, daj 1500 zato, da ima za dva, če okej, okay, na redu. Predstavljaš, da pojte zadnjega za 1500, pa jih pet prije. Pa bo, ja. Dobro. Najde nikoj dead spin. Ja. Ne. Evo, kar na istom mestu. U, kuj, bravo, tamle. Pa se še da, nič. Bravo. Zdaj ima še 9 spinov, ni bilo še Mavrce. Ajde, še povezave. Bravo, jah. E, sam enega sva na to knadla. Mislim, dobila na knadno. Ja. Zdaj nekak. Že. Jo, tale igrce je zelo bolj boksov smil. Ja, res. Ja, si naslednjo pa poj... Ja, zdaj pa all in. Ja, sem se ne moreš. O, ne moreš. Ja, tega to dobro. Ja. To je... Zdaj nared nekaj, no, prosim. No, zdaj zaključila, no. Ne vidi celih potencijala. Ja, se, ja, veš, sam čakam, da je tale preletela, nič na redu. Ti tu je zadnj baj, no. No, se mi se gre v Siri. Tole pa res malo. Jelej. Pa lahko sam še un naredim za tole, ja, cijelega 350. Ja, 350. Če to zada nekaj objavlja, da rač pa ne. Ha,
Ne. No, no, še da je. Ja, še no. Še so šanse. Mm. Sih 250 lele draž lahko naredi. Ja, ja, se. Sam. Bravo. Moram se prebuditi, še ja. Ena več. Dobar kolektor, čeprav čist za nič. Mm. Ampak saj... Tudi če da saj čim več vrne. Tu, še en. Sam kaj itak nič ne. Ja, vem, jaz hočem zelo, da vrne. Oh. Dobro, se je zdaj skor vrnu. Skor je vrnu s dvim kolektorjem. A imaš? Ali... Olej! Par centov. Velik valdov. Kaže na connection. To. Končno. Saj neki skup. Ja, sej, dej še en kolektor. Pomnoži ga. 5, 3. Dobar, to je zdaj dobar. To je zdaj 600 več, 700. Greva tako zdaj le, skos olinu tega. Ja, veš kva nam, ja, saj, ja, ja, ne, ja, veš, da saj ne dognadeš ali pa neče. Ja. Lej. Dobar je, čak, dej, ta val tu prav. Ne, no, kretin. Dobar, dobar. Kolektor. Kva ga je na konc, spas. Škup to lahko plača. Ja, itak, ja. Minusa, ne? Ja, pa me... Ja, lih isto, le. Še enega ti. Ne, ful... O, dobro, joj, bravo, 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 bravo. Sluda povezal. Hajde! Dobar, kolektor! Gremo! Daj ga zdaj pomnož. To bi bilo pa ultimej. Dobro, pa ško, je dobro plus, le. Hajmo! Le, ko greva pa zdaj to. Ja se... Tole. Ne, dec. Bravo! Let's go! Ja, to je pa vse, to pa vse gre. Ja. Stari, ne zdaj zajebat, hajde. Hajde, kolektor. Dobar. Ej, to je ja, že, dobro. To je, pač že tole je. Profit je, ja. Bum. Dobar, zdaj bolj da zaključiva. Ja. Ja, bi še en baj naredil. Ja, kašem pa. Ale, koliko bi to dobila, če pospinala? Dobro, ja, sem tega. Bi, ja. Za koliko, ja, še en final buy, 2000. Ja, ajde. A ja, sam to izkoro vse. Vse. Pa dobro je. Daj. More zelo odvali. Čeprav. Ni dobro delal sem, da se ne more kar skos pušit. Ja, ja, sam se je ta lepa dal, ne. Ta lepa dobro delal. Ja, ta je zdaj, ja. Ja. A nek tle sva prišla iz 300, koliko, 350. Ne. Sva prišla na 2800. Ja. Ja, že iz 200. Pa že 200 sva je kupila. Ja, že 200. Tam tale je že vidim, da je zajebalo ja. Vse. Lej, ja krivo, kva to delaš? To je najslabih, se na koncu odločal za še en kao final buy, pa čist zajebalo. Mm. Pa ja, lih zmer redko ponavljam. Ja, zmer zajebalo. Mm. Ajde, Mavrica. Joj, lej, daj, ali pa še. Tale, ma, neč. Zdaj spet tu nema ona bal. Ja. Še kaj vam dal, ker čaki tole. Tole je dal turbo. Ja, sej 400, ja, da ima za 3. Mm. Ej, dobro. Mislim, dobro, da sem, da nisva šla all in. Mm. Na ta sve sran. Ja, se bil drugega, ne pač. Ja, pač, dobro. Dobro. Dobro, ni slabo. Bravo, on le pomoži. Ne, 2x. Direkt. Točno. Bravo. To je pa hudo. Kaj to vse v krog bo. Ajde, lepa, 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 ajde. To, kolektor. Sicer so za nič, kurc, sam. Za nič, kurc. Če so ti bronzi. Ja, jim je. Retardirani. Bravo, bravo. Spet lep. Kako? Ja, vem, bil dol, ker, ja. Dobar. A ja, štir, bravo. Štir. Štir. Bravo. Dobar. Daj greva enega tale olin. Ne, deva kurac. Ja, itak je zdaj že toliko cajt videl. Dobar. Sam vem, kva če zdaj sve zgubil. Kva to lahko naredi? Ja, evo. Ne vem, sam lahko pa to naredi. Lej, dobar. Desetke, bravo. Liko je rešil. Pojmo. Dobar, ni slabo. Ne, dobar je, ni slabo. Plus. Spoh ne vem od kje. Ti li res dobro delajo, sam krvolim skozi. Ja. Sem mislil, da je dead. Jo, se je dead. Dobar? Ne, ni. Jaz raaaaaa.
koliko je to. Oh. Ja, ja, tole je čist hodo igrat. Še kva to lahko odbijeva. Dobar, že dobar zbildov. Ja, ja. Lektor! Yes. Tukaj smo ga rabili, točno tukaj pa nekjer druge bolj. U, gol! Kog je zdaj? Škuk je to? Yes! Yes, let's go! 4000, yes. Kog 4580, zdaj pa res konc. Ja, zdaj pa nič ja. Final, baj. Ja, ja. Čau! Ja, ča, dio! Lepo, čist se vas je povadila. Čist. Se vidimo naslednjič.